Živa družba, spet sem jaz, dobrodošli na mojem kanalu v Mehiškem kotičku tokrat. Če slučajno še niste člani moje YouTube družine, se lahko izkoristite priložnost in se naročite na moj kanal. Tako boste vsakič brezplačno obveščeni o vsebinah, ki bodo naložene. So pa vsebine tako v slovenščini, kot v angleščini in španščini, tako da lahko tudi izkoristite priložnost in vadite tuje jezike z nami. No, tukaj v Mehiškem kotičku vsakič govorimo o različnih stvarih, ki so tako ali drugače povezane z Mehiko. Tokrat vas vabim na ogled ene izmed zelo, zelo pomembnih in pogostih mehiških trgovin, ki se imenujejo OXXO. To je ena taka majhna priročna trgovinica, nekaj med mečkanim Mercatorjem, mogoče pa med trgovino na bencinski črpalki. In sicer ta trgovina je izjemno uspešna. Dan današnji je več kot 16 tisoč trgovinic po celi Mehiki. Praktično v narekovajih je na vsakem križišču. Tukaj smo, danes se nahajamo v trgovini, v katero zahajamo z Diegom in Lizo. In sicer je to neka kombinacija, kaj bi rekla, banke, trgovinice, restauracije ali pa kakšne zadeve s hitro prehrano. Opravljajo cel kup storitev. Lahko se tukaj kupijo razni izdelki za kakšno hitro hrano, kakšne vsebine za kakšna sestavine za kuhat, potem kakšni prigrizki, pijače, brezalkoholne in alkoholne, ohlajene in sobna temperatura. Potem razne, lahko se plača tukaj bančne kartice, lahko se kupi tukaj kredit za telefon, lahko se celo kupi kredit za nakup na Amazon.com, razne darilne kartice, recimo za Netflix, cigareti, jasno, ne smejo manjkati, revije, mini zavarovanje, recimo zavarovanje za prvi srčni infarkt. V bistvu kakšna zdravila, recimo zelo taka enostavna, kakšen aspirin pa kakšna taka zadeva. Lahko si kupite tukaj kavico za vzeti sabo, kakšno pecivo, kakšno manjše darilce. Res, to je ena taka zelo praktična trgovina, kjer lahko se kupi voda. Tukaj v Mehiki je pač treba kupiti vodo, ustekleničeno vodo, ker se voda iz pipe ne da piti, ker pač človek lahko zboli. Skratka, to je ena mini kombinacija vsega pomalem in moram reči, da je zelo praktična trgovina. Verjetno za osebe, za starejše osebe, pa moram reči, da v mojem primeru, ker jaz pač ne vidim, pa tudi, ker je Diego zelo zaposlen, ker veliko zahajamo v ta OXXO in sicer tukaj plačamo tudi naše račune, recimo za elektriko, za vodo, za kabelsko televizijo, za internet. Plačamo tukaj tudi naše pač impulze, naše storitve za mobitel. Potem greva tukaj kupiti vodo. Lisa tukaj večkrat kupi kakšno vrečko presenečenje, kakšno igračko. Zjutraj, če jaz nimam časa, recimo pripraviti Lisi želatino, jo kupimo tukaj že pripravljeno, kakšen jogurt. Včasih kakšno pijačo, brezalkoholno. Res, večkrat zahajamo tukaj v OXXO. In moram reči, da jasno, da za vse te storitve, za plačilo računov, zaračunajo provizijo. Ampak prehranijo pač v bistvu pot do bank, čakanje v vrsti, pa v mojem primeru je pa to še toliko bolj zapletena zadeva. Tako da sem izjemno srečna in hvaležna, da imamo to trgovino v bližini moje hiše, da lahko jaz pač vse te račune plačam pravočasno in sama. In da pač tudi dobro plačam tukaj nekaj malega provizije, ampak definitivno pa porabim manj kot za pot s taksijem. Imajo res cel kup storitev. Zgodba je uspešna, to je tretja najbolj uspešna znamka mehiška. Prva je Corona, ki jo zagotovo poznate vsi tudi v Sloveniji. Druga je pa Telcel, je pa pač mobilni operater, zelo znan in zelo uspešen. Tretja je pa potem OXXO. Kako se je ta zgodba uspeha začela? Leta 1978 so odprli prvo poslovalnico v Monterreyu. Eno leto zatem pa še v Chihuahui, v Sonori pa v Mexicaliju. Dan današnji je pa, kot sem rekla, že več kot 16 tisoč poslovalnic po celi Mehiki. Je del skupine FEMSA, tako da se franšize se ne da kupiti, zaradi tega, ker pač podjetje FEMSA želi ohraniti kontrolo kvalitete. Dan današnji se najdejo poslovalnice tudi v ZDA, v Kolumbiji, v Peruju in v Čile.
To zdaj pa ne vem več, kako se sklanja pravilno. In konkretno v Mehiki daje zaposlitev več kot 150 tisoč mehiškim družinam. Moram reči, da je koncept te trgovine takšen, da velikokrat ima recimo družina, cela družina dela v tej trgovinici, ali pa recimo zelo bližnji prijatelji, zaradi tega, ker jasno, da se pač operira z denarjem in želijo zaupati drug drugemu. Zaradi tega pač je zelo, zelo pogosto, da se pač družina ali pa recimo skupina prijateljev loti in pač dela v eni poslovalnici Oksa. Imajo tudi odlične, pač odlično vplivajo tudi na skupnost okoli Oksa, in sicer tukaj zaokrožujejo, te vprašajo, če želiš zaokrožiti, in če rečeš, da ja, pač se naberejo določena sredstva in potem pomagajo skupnosti, v kateri poslujejo, na različne načine. In moram reči, da se tudi, tudi pazijo na okolje, in sicer imajo uniforme iz posebnega plastičnega materiala, ki se lahko reciklira. Tako da vse uniforme, ki so pač obrabljene in ki se jih ne uporablja več, se jih pošlje na reciklažo in potem pridejo ven nove uniforme. In v letu 2016 so tudi pomembno zmanjšali uporabo energije. Skratka, no, ne vem, prijetni so za uporabnike, delajo pa nekatere poslovalnice, so odprte 24 ur na dan. Tale konkretno, v kateri se nahajamo, pa ne, mislim, da pa do enih 10, 11 zvečer, in potem ob 7 zjutraj ponovno odprejo poslovalnico. Bom prosila Diega, da se zdaj majčkam sprehodi med policami in vam bo on po angliško povedal, kateri izdelki se nahajajo. Diego, could you please make a short tour alone, you alone, between the shelves and tell them more or less what in English what they can buy here. And I'm waiting for you here to say goodbye. Okay. Well, here they have a bunch of chips and all kinds of chips that they sell here. Different brands that we have here in Mexico, like Chips and Big Mix and Baracel. Here we have some other products that they sell, for example, drinks and some snacks. Over here we have some chocolate section, some more chips. And over here we have some cookie section, and then we have some milk, eggs, bread, and finally we have some more milk, sugar, and mayonnaise, beans, those kinds of products. All the way in the back we have the alcohol section. Over there is the coffee. Here we have the big bottled water, and on this side is the refrigerated drinks like yogurts and water and beer and all those kinds of products. So right now we'll be going back to where we were before in just one second. Here we have some more chips and chocolates and some cards to buy some things on the internet. So we are back to you. Okay. Upam, da vam je všeč tale kratek izletek po trgovinici. Bi bila vesela vaših komentarjev, kakšna se vam zdi ta trgovina. So zelo priročne, praktično na vsakem vogalu so in res pokrivajo tiste najbolj osnovne potrebe, ki jih imamo tukaj. Se vidimo tukaj prihodnjič. Adijo.